Pozdravljena zdaj na mojem kanalu. V današnjem videu bom govoril o največjih morilcih v zgodovini Slovenije. Še prej pa si hitro pogledamo nekaj zanimivosti o današnjem sponzorju. Čakaj, poslušaj me, danes sem dobil ogromen paket in ga bom z vami unboxal. Huawei? Evo, zdaj pa bodo tudi vi videli, kaj sem dobil. Poglejmo. Huawei dela po novem monitore. Zdaj bom pa na hitrico pokazal, kako hudo enostavno se ga da sestaviti. Zdaj pa glej. To je to. Še zadnja stran monitora. Spodaj pa gledajo čisto vsi kabli. Imamo tudi HDMI, HDMI 2, DP, ampak power... Čakaj malo. Power pa je na USB-C, torej elektrika gre skozi USB-C kabel, kar je za mene velika prednost, zakaj? Ker že vse posod uporabljamo te USB-C kable. Moj prvi vtis je na Huawei monitor. Monitor mi je všeč, ker je 34-inčni in ni preveliki, je idealen za gaming. Všeč mi je tudi malo zaoblen in kaj je najboljše? Monitor ima kar 165 Hz. Ampak na takem dobrem monitoru še jaz nisem igral in komaj čakam, da grem špijati Fortnite, Call of Duty pa Rocket League. Ok, dovolj govorjenja, grem ga jaz priklopiti na moj računalnik, ampak bom v naslednjem videu pokazal, kak se bo monitor odrezal pri igrcah. Najlepša hvala Huawei za sponzoriranje tega videa, zdaj pa uživajte v naprej video. Sam sem pogledal ogromno nekih dokumentarcev o serijskih morilcih, nekih YouTube videov, nekih Netflixovih filmov, pač ogromno je tega. Ampak mene je najbolj zanimalo, imamo mi sploh kakšne serijske morilce v Sloveniji? In da vam povem, sem našel kar zanimive primere, ki vas bodo dobesedno pretresli. Med brskanjem sem ugotovil, da je Alenka Trogrlič posnela pred parimi leti, dvemi, tremi leti, je posnela YouTube video podoben, katerega bom jaz danes posnel. Neke stvari bo mogoče enake, ampak zagotovo bom jaz dodal kakšne stvari, ko jih ona ni omenila. Teda Alenka, najlepša hvala, upam, da ne zameriš, drugače idite si tudi njen video pogledati, ker je zelo zanimiv. Najprej bom govoril o morilcu, ki ni ravno serijski morilec, ampak je vseeno zelo znan in velik kriminalec. Vsaj bil je. Govoril pa bom o Francu Richtariču. Rojen je bil leta 1930 blizu Gornje Radgone. V njegovi desetletni kriminalni karieri je naredil več kot 70 hudih kaznivih dejanj. Ampak eno je bilo za njega usodno. Da vam pa povem, da je v eni stvari bil zelo dober. In to je bežanju pred policijo oziroma miličniki, tako so policaje včasih poimenovali. Ker pa je ob vsem tem bil tudi upornik proti oblasti, vam povem, da so ga imeli eni kar radi. Franc je več let uničeval državno lastnino, krado, zajebaval policaje. Tistega dne je Franc na mostu ubil policaja. Ker pa je zraven bila avstrijska meja, je hitro pobegnil preko meje v Avstrijo. Tam so ga aretirali avstrijski policaji, ampak ga niso hoteli predati Jugoslaviji. Avstrijski policaji so ga hoteli peljati v njihov zapor v Gradcu, tja so ga peljali z vlakom, ampak do tja je on že lepo pobegnil dol z vlaka, teda ne vem, kako mu je to ratalo, ampak vsaka čas dobesedno. Pol pa je nazaj prišel v Jugoslavijo in se spet par let skrival. Po treh leti skrivanja se je naselil v bližini njegovega rojstnega kraja. Med počivanjem na babičnem senjiku so ga presenetili policaji čisto potiho, medtem ko je on spal. Da vam pa povem, da je ležal na več kilogramih razstreljiva. Torej to pomeni, če bi ga oni zbudili že nadaleč, bi on lahko hitro kaj stisnil, tam zažgal in bi vse šlo puf. Tada hvala Bogu so potiho prišli, ga aretirali in peljali v Maribor v zapor. Ampak vseeno, kak je to policija zvedla, zihe, to mora nekdo zatožiti oziroma povedati policiji, da on tam spi. Pravijo, naj bi bila to kar njegova babica. Vidite, včasih niti lastni babici ne morete več zaupati. Leto kasneje pa so ga obsodili na smrtno kazen. Franc pa tega uboja ni priznal oziroma ga je kar zanikal. Da vam pa povem, kako so izvedli smrtno kazen na Francu. Predstavljajte si, Franc je stal tukaj, par metrov stran pa je bilo pet paznikov. Vsak je imel svojo puško, ampak samo ena izmed njih je imela prave metke, kateri so na koncu ubili Franca. Tudi oni niso vedeli, kdo je imel ta prave metke, da se pol noben ne je počutil krivega. Vse smo vsi že gledali to v filmih. Pripravi, nameri, streli. In tudi tak je bilo.
Franca je ta metek ubil in tako se je tudi končala njegova kriminalna kariera. To pa je bila tudi zadnja smrtna kazen, ki so jo izvedli pri nas. 20 let kasneje pa je na smrtno kazen bil obsojen Metod Trobec. Metod se je rodil leta 1948 v planiji nad Horjulom. Odraščal je zelo revno, živel je samo z njegovo mamo in s tremi brati in sestrami, pa povem, da je bil kar navezan njegovo mati. Mami sinček je bil v bistvu. Pri 23 letih je odšel v Nemčijo s trebuhom za kruhom, ampak se je 3 leta kasneje vrnil domov. Mogoče je njegovo mamo pogrešal. Takrat se je tudi poročil Štefko, ki je bila kar 21 let starejša. Milfico si je našel. Metod je bil obseden s krajo. Stalno je samo krado, ropal. Vsako priliko, ko je imel, jo je izkoristil za rop. Dobesedno je živel odvisno od tega. Večkrat so ga tudi zaprli in zdravili v psihiatrični bolnici, ampak ugani kako? Zdravili so pa ga z elektrošoki. In eni pravijo, da to ni bila najboljša ideja zaradi tega, ker naj bi mu scvrli možgane in bi zaradi tega postal čisto nor. Zdravljenje z elektrošoki je danes tak ali tak prepovedano. No, zaradi teh zdravljenj z elektrošoki se bi mu naj čisto zmešal in naj bi mu scvrlo možgane in zaradi tega naj bi pol moril. Se to bom pa zdaj malo povedal o tem. Vsi smo do zdaj že ugotovili, da je bil veliki kriminalec. Ogromno je krado, ampak to ni vse. To je bil komaj začetek. Vete, kaj je naredil? Umoril je kar 5 žensk. 5 žensk in samo eno izmed njih je poznal. Da vam pa približno povem, kako se je spoh to vse zgodilo. Te ženske, ki jih je umoril, so bile različnih starosti. Ena je bila približno 20, ena je bila med svojimi 30-imi, ena je bila celo med 50-imi leti, ta je tudi eno milfico dobil. Kako je on te ženske spoh opalo? Če ga zdaj pogledamo, gledamo, ne na tak slabo zdaj, sploh ni napačen, taki bolj fuckboy vibe mi dava, oziroma neki taki jebač, če lahko rečem, ne? Ampak on je bil v gostilnah, tam je on punce dobival na svoj način, ne vem kako je, ali je bil smešen, ali ker je dobro zgledal, ampak jih je on dobil, lepo ošmekno, malo še je bila pijana, da vam pa povem, kaj je pol naredil. No, on si je ponovaj te punce peljal domov na svojem mopedu, ko pa je prišel domov, pa jih je pretepo, zadavo, pol pa še jih je skuro. Ja, totalno psihopat, skuro jih je. Skuro pa jih ni na nekem kresu, ker lepo v krušno peč jih je dal. Metodova krušna peč pa postala tak slavna, da sta celo Slovni Slavež posnela pesem Za Metoda goriš. Za Metoda goriš, za Metoda goriš, ja, baby. Kar pa je najbolj zanimivo pa je to, da po teh vseh 5 umorih ni noben sumo, da je on kaj kriv, ali pa da je on koga ugrabil, ali pa koga sploh ubil. Bil je čisto nedolžen za druge. Se pa je fej zasral. Ker pa je bil odvisno od ropanja, pa je šel oropat nemškega turista, ki ga je pretepo, pa oropal vse stvari, mu je nekaj vzel. Ta nemški turist pa si je zapomnil od njegovega avta registersko tablico. In tu so se začele stvari za njega zapletati. Policija ga je seveda izsledila, šli so na njegov dom in našli ogromno dokazov, da je on morilec vseh teh 5 umorov. Naprimer, našli so ženska krvava oblačila. Od teh žensk, ki so imeli to gor, ki jih je seveda pretepo, zadošil, potem pa za kuro. Neke ostanke so še našli v krušni peči in to je bilo čisto dovolj, da so imeli pokrite vse dokaze, da je bil on morilec vseh teh 5 punc, oziroma žensk. Po dolgotrajnem sojenju pa je bil obsojen na smrtno kazen. Torej bi bil ubit s pištolo tako Franc, ko sem prej o njem govoril. Ampak on se sploh ni razburil, ko so mu izrekli smrtno kazen. On se je bolj sekiral, pa ga je motlo, zakaj more on plačati toliko sodnih stroškov. Človek, vsakem primeru boš umrl, ker te bo ubili, kaj ti bo nar? Metod Trobec pa je bil zadnji v zgodovini Slovenije, ki so mu izrekli smrtno kazen. Ampak te kazni niso nikoli izvedli, saj so mu eno leto kasneje ponovno sodili. In takrat se je ta smrtna kazen spremenila v 20 let zapora, ker so ugotovili, da ni najbolj zdrav v glavi in je to neke vrste bilo za njega vsaj malo oproščeno, če razumete. Če bi naprimer jaz nekaj bil in ker sem zdrav v glavi, bi dobil dosti večjo kazen, kot pa bi dobil nekdo, ki je dobesedno bogi v glavi, ko ima probleme. In tako se je začela Metodova 20-letna zaporna kazen. Če pa misliš, da je v zaporu on postal bolj miren, bolj normalen, ne, verjami, da ni. Večkrat je probal ubiti svoje sojetnike, in to s priborom. In ugani kaj, par jih je dobesedno zabodo
In zaradi tega so mu dodali še 15 let zapora. Metod bi lepo prišel leta 2014 ven iz zapora, bi bil free man, ampak ne. Naredil je samobor leta 2006. Mogoče ni mogel prestati zapora ali pa se mu je čisto zmešalo v glavi. Mislim, da se mu je že prej. To pa je bila zgodba največjega masovnega morilca v zgodovini Slovenije. Metod, zajebo si. Metodu pa se je v novejši zgodovini najbolj približal Silvo Plut. Malo sma si podobna, so ti mi lasi. Samo on je bil dosti bolj nor. Silvo pa je že svoj prvi umor naredil pri 21 letih. Tak hitro. Umoril pa je punco, ki je bila isto stara kot on. Da vam povem, kaj se je pol zgodilo. Policija ga je valjda dobila, dobil je 15 let zapora. In ne, ni se popravil. Prišel je ven zapora. Zdaj pa dobro poslušate, kaj se je zgodilo. Iz zapora je bil predčasno spuščen zaradi vzornega vedenja, malo zatem pa je odpotoval v Srbijo, kjer je sodeloval pri parih ropih, ampak tu se ni ustavil. Naredil je svoj drugi umor. Ubil je mlado 25 let staro Jasmino Džošić, ki je bila noseča. In ne, ni je normalno ubil s pištolo, pa to, ali pa ne vem, štihno, pa to. On je dobesedno zverinsko razrezal, razmrcvaro, vse kaj je možno. Silvo pa je potem pobegnil nazaj v Slovenijo, kjer so ga aretirali. Ampak, ker Slovenija ni imela takrat dogovora o izročenju za Srbijo, so ga morali spustiti in je spet bil free man. Torej, kaj je šel spet nared? Njegov znanec ga pa je snično oziroma zatožo in uganite, kaj je šel Silvo nared? Šel je ugrabiti njega in pa njegovo ženo. Možu uspelo pobegniti, v njunem domu pa je ženo ubil. Začela se je velika policijska akcija, ker so iskali Silvota, ampak malo zatem so ga našli in je bil aretiran. Silvo je v Srbiji dobil 40 let zaporne kazni, v Sloveniji pa vse skupaj kar 116 let. Ampak problem je bil, da v Sloveniji največja zaporna kazen, kar je bila takrat, je bila 30 let, ampak te zaporne kazni do konca ni dočakal, ker je naredil leta 2007 samomor, je pa overdozal oziroma preveč tablet je pojedel in se je tako nekaj več se zdrogiral in zaradi tega tudi umrl. Je pa bil kar nestrpen Silvo med časom sojenja, ker je kar bil agresiven. Pogledajte si video. Kaj bi laš tu? Kaj je p***a? Kaj je to? Moli se ih pelite. Je pa zanimivo, ker je televizija naredila intervju z enim njegovim kolegom, ki je z njim živel en čas v Zemljanki, torej v nekem bunkeru približno. In je on tudi malo povedal, kak je bil Silvo, ampak mislim, da ga pa nekateri poznamo po tej izjavi. Malo je bil jezen. Ne bom zdaj rekel, da se ne bi zarekel ali pa zlagal. Ampak dobro, par ni bomo. Čak, no, moram razmišljati, da veš, ti materna vita, kaj... Ampak Silvo Plut ni bil edini psihopat v njegovi žlahti. Bil je tudi njegov bratranec. Ime mu je bilo Bojan Plut. Bil je vojski, vkradel je puško in metke. Med begom je ubil dva policaja, pol so ga pa izsledili in pa je naredil samomor, preden so ga aretirali. Drugače, to je bilo vse današnje video. Če so vam taki videi cool, mi povejte, pa kaj bi radi še takega zvedeli, da malo pobrskam, ampak ne mi iste pisati, ko ima Alenka Troglič, da ne bom zdaj vse fejkal. Drugače pa lajkajte ta video, subscribajte se na ta kanal, idite na moj Instagram in TikTok profil Jack on the Box, Lopa Jack on the Box, pa se vidimo v naslednjem videu, ki bo čez par dni. Adio!